čast, da ga vidimo tudi v Sloveniji. Piero Longhi pa je bil dvakrat italijanski državni prvak. Tu pa že drugovršeni in lanski zmagovalec, dame in gospodje, Raimund Baumschlager in Thomas Zeltner. Raimund Baumschlager in Thomas Zeltner, zweite Platz za avstrijskega voznika, torej drugo mesto letos po lanski zmagi, tudi ona dva, Škoda Fabia S 2000, Raimund Baumschlager in Thomas Zeltner. Drugo mesto, zweite Platz, second place, secondo posto. Torej, Škoda Rally in dve Škodi Fabii med najboljšo trojico. In zdaj še v čas zmagovalcu, dame in gospodje. Tukaj je avtomobil štartno številko 2 iz ekipe Dirke iz Avstrije, Beppo Harach in Andrea Schellbacher. Tukaj sta zmagovalca, vodilna posadka avstrijskega državnega prvenstva. Beppo Harach in Andrea Schellbacher. Prvo mesto, erste Platz, first place, primo posto. Zmagovalca Relija Škoda Maribor 2011. Tole zdaj že pripravljena tudi penina. Še malce bomo spustili avtomobile. Takole tukaj zdaj je Mitsubishi Lancer 9. evolucije razreda R4, dirkalni avtomobil. Je dobil Rally Maribor, na drugem in tretjem mestu pa dve Škodi Fabii razreda S2000. Beppo Harach in Andreas Schindelbacher. Čestitke. Takole in v čas zmagovalcu, dame in gospodje, avstrijska nacionalna himna. Ein moment, bitte. Na drugem mestu Raimund Baumschlager in Thomas Zeltner in na tretjem Piero Longhi in Luigi Pirollo. Zdaj pa je čas za penino. Torej še nekaj trenutkov za zmagovalno trojico. Med tem je treba povedati tudi, da je Beppo Harach zmagovalec avstrijske dirke, torej dirke za razvrstitve za avstrijsko državno prvenstvo, med tem, ko je Piero Longhi zmagovalec dirke za slovensko državno prvenstvo. Luigi Pirollo je najbolj vajen odpiranja šampanjca in je prvi odprl tale Magnum, Magnum z penino, radgonska penina slovenska. In tu zadaj še ekipa Vitek. Za zmagovalca, ki je že ves oblic penino, čistilnice bodo imeli veliko dela za zmago. Beppo Harach in Andreas Schindelbacher na prvem mestu, Raimund Baumschlager in Thomas Zeltner na drugem mestu, ter Piero Longhi in Luigi Pirollo na tretjem mestu. Hvala.
Dame in gospodje, še en aplaus za zmagovalne posadke 9. Škoda Relija Maribor. Čestitamo. Torej, do dobra smo smočili tale asfalt tukaj v središču Štajerske prestolnice. V središču Maribora dobre volje je obilo, še posebej v zmagovalni ekipi, pa tudi vsem ostalih. 150 km in 100 metrov hitrostnih preizkušenj, težka, naporna dirka je to bila. Včeraj so jo začeli in danes pripeljali srečno do cilja. Najhitrejše, najuspešnejše posadke, torej Mitsubishi Lancer in dve Škodi Fabii na vrhu relija Maribor.